iz ranega morja do odprtega morja. Vemo, da to je kar precejšen odstop od tiste logike mednarodnega prava, ko se meja vleče po sredinski črti po zalivu. Torej, ta pristop zagotovo terja precejšen odmik od načel, torej pravil mednarodnega prava v smeri pravičnosti. Precejšen odmik podarja, zelo precejšen. Druga možnost je ta, kot je bilo prej rečeno, da dobimo neke vrste, se bom izrazil pač bolj razumljivo, služnost, se pravi možnost prehoda čez Hrvaško teritorijalno morje, ampak to je možnost tega svobodnega prehoda z vsemi temi potencialnimi težavami, ki so omenjene. Tretja možnost je neka skupna upravljanje tega kanala. Šlo bi za neko pol Hrvaško, pol, da se tako delovno izrazim, pol Slovensko morje, pravzaprav neko morje v nekogaršnji absolutni lasti od obojih in za nek skupni kondominij, neko skupno upravljanje, kakorkoli obeh držav v sporazumu, kar je zelo nedefiniran status. Vsi vemo, da, in tudi mislimo, da je tako prav, da bo Hrvaška prejeli sve sprejeta članice Evropske unije in seveda mnogi rečejo, vse potem sploh ne bo več pomembno, kje teče meja, meja itak Evropske unije ni. Jaz mislim, da je to zelo naivno. Mi se vsi želimo, da bi Evropska unija kot garant miru, nekega napredka, tudi sožitja Evropi obstala. Jaz sem hotel dve stvari. Najprej zdaj s tem, kar je rekel kolega Rošek, da seveda drži, da vsaka država lahko v svojih notranjih pravnih aktih po mili volji določa svoja stališča glede meje. Ampak to postane mednarodno pravno opredeločena meja šele, če skleneta o tem sporazum, ali pa če skleneta sporazum o tem, da predložita spor nekemu telesu, ki lahko potem odloča, bodi si sodišče, bodi si arbitražnemu telesu. Tako da je to najbrž popolnoma jasno. Mikrofon. Najbrž popolnoma jasno, zakaj je tako. Dej, jaz sem hotel samo v zvezi s tem, kar je kolega Šturm prej rekel, da se mu ne zdi tako hudo, če bo zavrnen arbitražni sporazum. Dej, jaz sem seveda in da imajo vse države v resnici mejne, odprta mejna vprašanja stoletje lahko tudi. To seveda drži. Jaz sem govoril pod predpostavko, da bi se zgodilo, da bi na kakršen koli način, bodi si zaradi referenduma ali zaradi glasovanja v državnem zboru, ne bil ratificiran pridružitveni sporazum Hrvaške k Evropski uniji. To je namreč ključno, no, pristopna pogodba, kakorkoli že. No. Torej, to je ključno vprašanje. Če se to ne bo zgodilo, potem problem resni že. Potem zgledamo malo psitneži, ki nočijo se nekako sporazumeti, ampak hujšega ne bo. Res pa je, in tukaj je treba upoštevati, da čas ni na naši strani. Dej, jaz sem pred blokado, jaz sem zelo kritiziral blokado, jaz sem en prvih, ki je kritiziral blokado. In kratkovidno navijanje za blokado je bilo popolnoma zmotno. Jaz sem pred blokado opozarjal, pustimo stvar, ne dotikajmo se tega, sploh ne omenjajmo tega, ker bo takoj problem. Potem bi seveda bilo bolje za Slovenijo, da ostane problem še naprej rešen, kajti takrat je zadnji zares podpisan sporazum, bil sporazum Drnovša Kračan. Kolikor vem, tako da nam sporazum Janša Sanader ni bil dan na papir in podpisan, je bil nek razgovor o možnem sporazumu. In takrat je bila situacija za nas precej boljša. Mi bi pač strajali, Hrvatije niso sprejeli tega, kar smo se dogovorili. Ampak zdaj je situacija popolnoma drugačna. Blokada jo je drastično spremenila. Vse nadaljne stvari so jo drastično spremenile. In zdaj, če zavrnemo arbitražni sporazum, bomo mi v položaju tistega, ki ni pripravljen mirno reševati tega spora. Pa ne, prosim. Dejte, jaz sem prišel sem v prepričanju, da se lahko pogovarjamo, da boste razumne argumente poslušali. Vse jim ni treba ploskati, ampak vsaj poslušajte. Najbrž bomo mi v tem položaju. Če bi se pa po
kakršnem koli na ključu zgodilo, da, da pristopna pogodba ne bi bila ratificirana, to pa je seveda potem velik problem, najbrž še za nekaj stopen hujši od blokade. Zdaj, jaz kaj več o tem ne bom govoril. Dej, jaz nisem navdušen nad arbitražnim sporazumom, nisem pa mednarodni pravnik in ne bom interpretiral, kaj nam lahko prinese. Mislim, da je to, kar si nekateri predstavljate, da bi nam moral nekako, da bi moral doseči, tega nam ne bo prinesel. Mislim, da je to skrajno malo verjetno. Ampak situacija je pač taka, kot je. In dajmo gledati dejstvo v oči, ne pa trditi, ne vem, nekako relativno idealistično. Takrat smo to imeli, seveda takrat smo to imeli, ampak zdaj situacija že dejansko ni več tako. Mislim zato, da je večje tveganje za vrnitev arbitražnega sporazuma v tej kombinaciji, ki sem jo omenil, je pa lahko zelo, zelo slabo. Jaz sem samo eno opasko. Mi smo se znašli v res kar neprijetnem položaju, ki se mi zdi seveda do nas, ki sedimo tukaj le danes po tem dogodku v parlamentu, precej krivičen. Namreč, kaj se je zgodil? Mi smo bili kakor skregani s Hrvaško. Zdaj smo pa skregani sami s sabo. Zdaj se je pa začel spor znotraj Slovenije okrog Hrvaške. To se mi zdi zelo slabo za, da tako rečem, za našo nacionalno kaj, higieno ali za naše razpoloženje in tako naprej. In mi spomin seže v čas okrog plebiscita. Glejte, takrat, leta 1990, se spomnim, smo sedeli dolge noči skupaj z nekaterimi ljudmi, ki so danes tudi v vladi. In so bile na mizi vsakršne kombinacije. Nekateri so rekli, plebiscit bo uspel in se bomo lahko osamosvojili, če bo rezultat 50% ali pa 51%. Drugi so rekli, ne, mora biti 60%. Potem nekateri so rekli, kaj pa če bilo 63%. In potem je bila neka debata o tem, koliko procentov je potrebno za to, da bi bil rezultat plebiscita v resnici veljaven. Jaz sem takrat zelo priznal tukaj pred to dvorano, pred svojimi prijatelji in tako naprej, sem bil izjemno naiven in sem bil izjemno, da tako rečem, pretirano dobronamiren in sem rekel, dajmo se zmeniti vsi skupaj. Če se bomo zmenili skupaj tudi s komunisti in z mladinci in tako naprej, bo rezultat 90% ali pa več. In bo to dobro za Slovenijo, da bo Slovenija lahko na mednarodnem planu uspešna in bo dala vtis ene združene resne države. Namesto, da bi v tem trenutku mi dajali vtis ene resne združene med seboj, da tako rečem, prepletene in razumevajoče skupnosti, nastopamo pred Hrvaško razdvojeni. In Hrvati danes odpirajo steklenice šampanjca. Verjeti mi, že rimno. No, jaz sem hotel upozoriti še na neko okolnost, ki je prav, da vsi vemo. Gotovo bi mnogi v Sloveniji tudi želeli čim bolj, kom bi rekel, enostaven odhod na Hrvaško, na morje pa to. In mora biti mnogi mislijo, če pride do sklenitve arbitražnega sporazuma ali pa celo do vstopa Hrvaške v Evropsko unijo, da potem ne bo več meja s Hrvaško in da ne bo več carine oziroma da ne bo več policije na mejah s Hrvaško. Policija bo na mejah s Hrvaško ostala. Kaj ti veste, treba je ločiti tudi celo teritorij Evropske unije od šengenske meje. Šengenska meja je zdaj v tem trenutku na naši meji s Hrvaško in ker ima Hrvaška zelo neugodno geografsko zemljepisno razporeditev, je zelo malo verjetno, da bi Hrvaška uspela vzpostaviti šengensko mejo na svojih mejah.